Dobar dan, prva stvar, upam da ste vsi v redu, pa da ste vsi zdravi. Če pa niste zdravi, če se slučajno kaj dobro gleda na ta temperaturna nihanja, pa upam, da to ni koronavirus in upam, da bote čim prej boljš, tako da počivati, pa fajn jest, pa mal nekaj se raztegniti. Ok, tudi vlog bo danes mal krajši. Bomo si pa pogledali en trening, ko sem si ga včeraj sestavil. Je pa predvsem za ohranjanje mišične moči oziroma maksimalne moči, pa jaz sem skombiniral zraven še malo laktatne vzdržljivosti, da je bil pač bolj intenziven. O laktatu sem itak že govoril v prejšnjih dveh videih, teda tule ne bi izgubljal za neke besed zaradi tega, da ne bo videl predolg pa dolgocajten, teda mu šli v bistvu kar na trening. Se pravi, trening je čist kratek. Men ga je ratalo narest v 34 minutah pa 12 sekundah. Za 10 serij sem porabil teh ceta. Zdaj, trening lahko naredimo na dva načina. Mislim, lahko naredimo na več načinov, ampak jaz bi šel delati trening na dva načina. Lahko gremo bolj proti laktatni vzdržljivosti, lahko gremo pa čist za ohranjanje maksimalne moči. Se pravi, zdaj, če gremo bolj v smeri proti laktatne vzdržljivosti oziroma mlečni kislini, ga naredite na tak način, kot sem ga jaz naredil. Se pravi, probamo narediti trening oziroma te 10 serij, ko si jih izberemo, čim hitreje za čim manj pauze. Tu pri tem načinu treninga se bo pač dogajalo, da bo vsak šprint načeloma kar opazno počasnejši, oziroma ne vem, za 5%, 10% počasnejši, ko je bil pa prvi šprint, pa drugi pa tretji, vsak bo počasnejši. To se zgodi v bistvu zaradi tega, ker ti rabi za šprint aktivirati hitra mišična vlakna, oziroma večino mišičnih vlaken. In zdaj, če bo trening narediti na tak način, da bomo hoteli narediti ga čim hitreje skozi čim manj pauze, hitra mišična vlakna ne bojo dobila dosti pauze in se ne bojo regenerirali njihovi procesi, oziroma ATP pa kreatin fosfat, in bo pač enostavno hitrost bolj opadala. Lahko gremo pa trening delati na on drug način, se pravi, da damo telesu več pauze. Tam bi pa priporočil, da se med vsako serijo, ko jo narediš, probaš toliko spočit, da se počutiš, da si 80% fresh. Se pravi, da greš z neko 20% utrujenost v novo serijo. Tam boš pa mogo hitrost vsakega šprinta, se pravi vsake serije, ohranjati, da bo skor vseh 10 serij skor ista. Tam boš pa bolj cilil na maksimalno moč oziroma na moč, ki jo lahko proizvedejo mišice in na ohranjanje te moči. To se bo v bistvu zgodilo zaradi tega, ker bojo imele hitre mišične vlakna več pauze in se bojo dejansko lahko pol tudi aktivirala, ko boš ti začel nov šprint delati. Sam to je fora. Se pravi, na ta dva načina bi jaz priporočil, da se gre tudi trening delati. Ok, zdaj gremo pa kar na vaje pa na trening. Se pravi, jaz sem izvajal trening tak, da sem probal narediti te 10 serij, ko sem si jih izbral. Pa če sem si jih izbral 10, priporočam pa, da se dela nekje od 6 do 10. 10 plus je že skor malo velik, manj kot 6 je pa skor malo malo. Teda, glede na svoje sposobnosti, pa pripravljam si izbereš ali 6 do 10 serij tam nekaj vmes. No, in jaz sem probal te trening narediti čim hitreje, se pravi, s čim manj pauze, ampak še vseeno sem se pa potrudil, da sem bil toliko spočit, predvsem pri šprintu, da je bila forma teka v nulo, oziroma kolikor se da v nulo, pa itak forma vaj, da je bila taka, ko je treba. Da nisem zdaj s celim porušenim telesom delo oziroma izvaja vaj. Vaje so pa v bistvu samo 4. Prva vaja je šprint v klanc, zdaj šprint je itak šprint, tam boš mogel vključiti, če greš na polno, boš mogel vključiti sam mišično vlakno oziroma pač velik hitrih. Šprint v klanc pa povzroči še to, da zaradi naklona je prvo kot prvo napor teži in se moš bolj potruditi za isto hitrost. Druga stvar pa je, da boš vključil še zadnjo verigo, se pravi, vključil boš še mišice zadnjih lož, pa gluteuse, kar je ful pomembno zaradi tega, ker itak že vsi preveč delamo poudarek na kvadre oziroma izpuščamo trening moči oziroma trening eksplozivnosti za zadnjo ložo oziroma za posteriorno verigo in pač priporočam, da če se le da, da se izbere nek klan z vsaj nekim kolikor to konkretnim naklonom, da malo otežimo trening in vključimo še zadnjo verigo. Po šprintu greš kar se da hitro pol na kettlebell snatch oziroma kettlebell potek. Jaz imam 16 kilskov tež zaradi tega, ker delam enoročno. Če bi imel olimpijsko štango, bi pač delal pol normalen potek, tako se dela, ampak žal je nimam, tako da si moram pač s kettlebelli pomagati. Zdaj zato tudi lahko vidiš, da v bistvu jaz ne grem v swing snatch oziroma swing potek, ampak grem dejansko v pravi snatch z kettlebellom. Kar ne vem, načeloma še nisem do koga delati, ampak jaz probam kolikor toliko delati. Če že delam snatch oziroma clean oziroma olimpijsko dvigovanje, probam delati čim bolj podobno, kot da bi delal štango, zaradi tega, da bom ohranil neko tehniko, ker tu je ful pomembna tehnika in tehnika hitre gre. Ti ne rabiš delati na tak način, lahko delaš normalen swing snatch. Vajo izvajaš pa tako, da v bistvu narediš na vsako stran, jaz sem delal na vsako stran tri ponovitve in menjavanje, se pravi leva, desna, leva, desna, leva, desna. Naslednja vaja je počasni mountain climber. Zdaj, mountain climber poznamo vsi. To je v bistvu ona vaja, ko se uporablja v veliko kermo treningu za topljenje maščob, ko pač si v bistvu v plank položaja, pa kolene šibajo gor, kolikor se da. No, teta vaja se izvaja malo drugače. Prvo kot prvo jo dvigneš na kettlebelle, da je površina večja, pa ko držiš v bistvu one ročke od kettlebellov je težo, zaradi tega, ker se moraš še zapestje bolj vključiti zaradi stabilizacije, ker je pod
podporna površina manjša. Druga stvar je pa, da je cilj v bistvu izvajati to vaje čim bolj počas. Ne na on način, ko sam šopaš kolene proti bradi, pa se ti celo telo pač podera, ampak dejansko je tu pomembno, da. Če si ti predstavljaš, da si daš kafe šalco na medenico, tista kafe šalca se ne smije podret, oziroma ne smiješ polit kafeja. Se pravi, boš mogel delati tak počas, da ti bo že skor prepočas in se pač medenica ne bo premaknala niti za milimeter. Zato je glih fora, da najbolje je pomembno, ko ti zamenjaš noge. Se pravi, ko greš iz desne noge nazaj v levo, pa ko levo dvigneš pa to, se ne smije medenica premakniti niti za milimeter. Zdaj, kam moraš tule paziti? V bistvu je pozicija plenka, s tem, da pri plenku so ponavadi ramena tik nad zapesti, jaz tu priporočam, da grejo ramena za 2 ali pa 3 cm naprej, zaradi tega, da daš težo še malo, da še deltoidi prevzame, zelo da res pač vključiš celo telo, tako je treba. Pol pa z rotacijo medenice narediš tako pri plenku, se pravi, aktiviraš medenico, ampak tule malo pretiravaš, tu res zasučeš, kolikor se da, zato da že sam v statični poziciji, ko si čutiš trebušne, da pač se žgejo. Pol pa začneš pač delati z nogami in ne porušiš tega položaja, ko si ga na začetku naredil. Ok, zadnja vaja je pa pistol squat. Pistol squat je v bistvu počep na eni nogi. Najtežja varianta oziroma varianta, kjer boš najbolj vključil kvadre je, da imaš na isti strani s tisto nogo, ko delaš. Se pravi, če delaš z levo nogo, imaš na levi rami utež. Lažja varianta je, malo lažja varianta je, da greš z utežjo na desno stran, ko delaš z levo nogo, zaradi tega, ker ti telo pol lažje stabilizira, ker imaš neko protiutež. Najlažja varianta je pa pač z lastno težo brez uteži. Tule sam paziš, da delaš oziroma probaš delati isto, kot da bi delal normalen bilateralen počep. Kolene lahko grejo čez prste, je pa odvisno, če so to je fiziologije. Zdaj pač eni imajo isto gibljivost, pa lahko grejo čez prste, eni pač ne morejo čez prste, oziroma glih obratno. Teda, kolena lahko grejo čez prste, ti pa je, da ne prihajajo kolena v valgus položaj, se pravi, da ti grejo na nter, pa me aktivirane podplate, tako da bi hotel tla primiti za podplati. In tek se bo naredil navor tudi v nogah in bo počep veliko boljša forma počepa. Ok, to je to. Zdaj pa spustil trening skozi, upam, da ti je trening všeč, če ga boš naredil, me lahko na Instagramu ali pa na Facebooku označiš, lahko mi pošliš tudi vprašanje, kako bi si ga preuredil, če nimaš vse tudi pripomočkov. Ti sam pač zdaj, karkoli, jaz ti bom pač prav pomagal po mojem najboljšem znanju, pa sem pač tako, da se malo pregibaš, če že nimaš idej, kaj delati, ne. Še enkrat, poudarek treninga je v bistvu bolj na ohranjanju mišične moči oziroma maksimalne moči, maksimalnega naprezanja, lahko ga pa prirediš tudi tako, da še malo daš laktatne vzdržljivosti zdrav. To je to, pač na hitrost sem probal pojaviti vse skozi, nisem preveč kompliciral tako ponadi, tako da ja, če boš delal trening, me prosim označi ali pa mi vsaj poje, da si ga pa, kak je bil tvoj rezultat, ko me zanima, za koliko me bodo prehiteli. To je to, ajde.